Hotel Astoria je gostil srečanje blejskega turističnega gospodarstva. Na dogodku v organizaciji Turizma Bled so se zbrali vsi, ki pomagajo soustvarjati turistično dogajanje v tem čudovitem mestu. Namen srečanja je bil razjasniti dejstva in pokomentirati stanje blejskega turizma danes, ter se dotakniti pereče teme, kako naj bi turizem izgledal v prihodnje. Da nas ne bo čez 10 let strah ali pa sram. To se lahko zelo hitro zgodi, če ne bomo te, ki smo za to odgovorni in ki od tega živimo, čim bolj držali skupaj. Javnost je nagovoril župan Janez Fajfar. Srečanje pa je uradno otvoril vršilec dolžnosti direktorja Turizma Bled Matjaž Barčon. Pojasnil je stanje infrastrukturnih projektov, ki so trenutno v občinskem načrtu. Ja, severno obvoznico praktično pričnemo graditi naslednji ponedeljek, 26. junija. V tem času opozarjam predvsem seveda vaše gledalke in gledalce Blejske televizije, bo nekaj časa čez poletje zaprta tudi Seliška cesta med vrtcem in šolom, kjer je treba izvesti novo križišče. Potem se pa gradbeni stroji pomikajo naprej proti Gmajni, Rečici oziroma praktično delali jo bomo z obeh strani. Čez eno leto lahko torej pričakujemo prevozno severno obvoznico. Stvari pa se zataknejo pri gradnji južne obvoznice. Že od 1. novembra res intenzivno potekajo nakupi. Verjetno se ne bomo mogli izogniti razlastitvam že v samem štartu in pa seveda to je pa tudi podlaga, da bomo najkasneje jeseni 2019, torej po turistični sezoni, začeli s gradnjo tega krožišča. Po zaključku gradnje obvoznic sledi še prenovitev jezerske promenade. In ta bo tudi na nek način, kot je bilo danes v razpravi rečeno, strani enega udeležencev razglednica Bleda. Dr. Andrej Pompe je predstavil uporabo znamke Bled Imago Paradizi. Je pa zato, da neka znamka zaživi, to se pravi, da postane del življenja, da je ljudje začno sprejemati kot nekaj, kar je nekaj integralno njihovega, zato seveda je pa potreben čas. In vse te stvari, ki sem jih danes recimo povedal, kako je treba to implementirati v življenje, kako se mora vpletati tukaj v takšne komunikacije, v dogodke, ne vem, v neke odnose med ljudmi, seveda to pa je tisti proces, ki pa traja ponavadi leta in leta. Ampak pri znamki Bled je seveda ena zelo lepa stvar se zgodila že od vsega začetka, izjemno všečna je. Javnost pa je s kratko predstavitvijo destinacijskega turizma nagovoril tudi direktor turizma Bohinj Klemen Langus. Kaj je torej tisto, kar se Bled lahko nauči od sosednjega Bohinja? V Bohinju smo mogoče določene korake naredili naprej, predvsem na področju mobilnosti. In sicer za razvojem te kartice Gost Bohinja, ki jo ponujemo gostu in obiskovalcu, predvsem v luči, da ostane del časa v destinaciji, ker mu s to kartico omogočamo brezplačne avtobusne prevoze, brezplačne oglede številnih kulturnih in naravnih znamenitosti, ne samo v Bohinju, ampak tudi izven Bohinja, torej po dolini Soče ali pa na gorenjske strani vse tja do Ljubljane. Na okrogli mizi so sodelujoči želeli načeti razpravo o izboljšanju turizma. Povezoval je dr. Andrej Pompe, gostje pa so bili predstavnica Slovenske turistične organizacije Miša Novak, župan Janez Fajfar, direktorica Sava hotela Bled Mojca Kraševec, lastnik družinskega hotela Triglav Zdravko Rus in pa gostinec Lejo Ličov. No, vsekakor največji potencial je nizka sezona, se pravi vsi zimski meseci, meseci, ko dejansko imamo vsi še dovolj prostora, prazne kapacitete in lepe možnosti, da še dodatno izpolnimo te kapacitete, da zaslužimo več, da pripeljamo mogoče nove goste, malo drugačne, ki jih bomo veseli tudi vseh teh mesecih. Predstavnica Slovenske turistične organizacije je poudarila pomen razdelitve Slovenije na 4 turistične makroregije. Želimo izkoristiti konkurenčno prednost Slovenije kot edine evropske države, ker se stikajo Alpe, Mediteran s Krasom in pa termalno-panonska nižina in to seveda v središču Slovenije, odkoder je vse lahko dostopno, na ta način jasno komunicirati, kaj ima Slovenija za ponuditi. Če pogledamo Alpsko Slovenijo z Bledom, Alpe zelo jasno povedo, da gre za počitnice v gorah, da gre za aktivnosti v naravi, torej outdoor. Pomemben nam je športni turizem z vrhunskimi svetovnimi športnimi prvenstvi, seveda pa so to tudi druge zgodbe, kulture, kulinarike. Bled je močna znamka, včasih na določenih trgih in določenih segmentih celo prepoznavnejša kot Slovenije. Po koncu okrogle mize so sledili še predlogi in vprašanja javnosti. Predstavnik manjših storitev Martin Žerovec je imel pomisleke predvsem zaradi pomankanja informacij, ki jih opaža pri gostih. Ko me sprašujejo,
kaj pa lahko na Bledu dobimo, kaj lahko doživimo. In jih jaz vprašam, kaj pa vi želite? Na Bledu ni da ni. Kaj, rabite terme, rabite šport, rabite, ne vem, adrenalinske športe, rabite oddih, mir. Vse to se lahko na Bledu dobi. Samo ni pa informacij, saj oddelač jih ne dobijo. Srečanje se je zaključilo o pogostitvi in debatah, kako še naprej uspešno krmariti blejski turizem. Vsi pa so se strinjali, da so takšni dogodki nujno potrebni za uspešen razvoj.